Si se počutil mogoče malo zapostavljen ali osamljen v tem? Zdaj, jaz imam tukaj, po moje, malo tako atipično zgodbo. No, jaz sem precej časa preživel tudi tak zelo socializiran. Vse to povem, Ja. jaz sem bil četrti otok. Ne, jaz sem pač, se, rate, mislim, jaz se rad zafrkavam, da starši pri prvem še čuvajo, drugim je že tako malo vse en tretji, ajde ga že čist pustijo, jaz sem bil pa četrti. Ne, torej, sem bil zelo samorastniški. Ampak tudi zaradi tega sem pol preživel veliko časa na nekih taborenjih, na nekih taborih, tudi na igrišču sem bil zelo veliko časa, fuzbal, košarka, to sem igral in zaradi tega jaz nikoli nisem zares imel težave z integracijo v družbo. To jaz sem vedno bil ta ljudski človek, ki se je rad družil z drugimi ljudmi, rad je neke vice govoril, šale pokal in zaradi tega pol tudi, kot, a ne, kot, ko se je ta nek dar ali pa nadarjeno začela malo kazati, v šoli nisem imel težav zares s tem, da me recimo sošolci niso marali, ker mi je preveč dobro šlo. Nisem bil, tudi trudil sem se vedno dajati nek ta skromen videz oziroma tak, da si nekako, da tudi če vidiš, da ti gre boljše kot drugim, da jim ne mečeš tega v nos oziroma da jim, a ne, da ne izpostavljaš njihovih šibkosti, pa sem, a ne, sem s tem kar nekako živel, zato jaz recimo osebno nisem zdaj imel nekega res občutka, da bi kdaj, da se zaradi tega, ker sem bil preveč nadarjen, ne bi mogel, ne vem, vklopiti v neko družbo ali pa v nek pogovor. Vedno se mi je nekako zdelo, da znam tudi v tem pogledu biti v redu odnosih z sošolci pa z ljudmi, pa da sem zaradi tega čisto imel tudi veliko prijateljev. Je pa res, ja, da pač danes recimo, ko pač imam doktorat iz matematike, zelo malo ljudi je, s katerimi se lahko o tem pogovarjam, ne, pač bolj te neki akademski kolegi, ostalo je pa pač, se pač navadiš imeti ta neka dva nivoja, ko greš pa na, tamle na fuzbol pa na košar, ko se pa pogovarjamo o, ne vem, včerajšnji fuzbol tekmi, ampak nimam s tem nobene težave. No, no, super, ne, to v bistvu si zelo, zelo dobro zvozil, a ne, kot te poslušam, ne, ker včasih je ta občutek pri ljudeh, tudi pri ljudeh in strankah, ko pridejo k meni, a ne, da se praktično niso celo življenje imeli s kom pogovarjati na nekem takem na področju in na tem, kar oni doživljajo, ne, kako vidijo in percepirajo svet, ne. Veliko se jih tudi počuti kot vsiljivci. To je prav tak poseben sindrom, imposter sindrom se temu reče po angleško, a ne? Kar v bistvu pomeni, da se nadarjeni zavedate, da ste nekaj naredili zlahka, da ste nekaj naredili hitro, a ne? Da konstantno pišeš petke v matematiki, medtem ko se pa drugi zelo, zelo, zelo matrajo, a ne? In se počutijo, mogoče se tudi ti, a ne, si, ker to pač zmorejo. A ne. Torej, to se dogaja predvsem v otroštvu, dogaja se to v najstništvu, ko smo vsi želeli biti kar vsi eno z vrstniki in smo se hoteli vklopiti in smo želeli biti sprejeti. A ne. In kar se dogaja, naprimer, da včasih potem pomislijo, naprimer, aha, ta matematična naloga ali pa naloga iz fizike, angleščine, katerokoli področje v športu, je pa tako zelo lahka, da jo potem sami zakomplicirajo, a ne? Da si mislijo, sigurno nekaj ne delam prav, ker je to tako zelo lahko. Ne? Po drugej strani pa se lahko tudi zelo dolgo čas je v razredu, zato tudi se gre v to, da potem preskočijo razrede. No? A si imel kdaj ti kakšne take občutke, oziroma mogoče jih imaš še celo zdaj, ne? Ne, jaz bom tek povedal, jaz če bi mogel sebe učiti zdaj, jaz bi, si šel, bi si šel zelo na živce. No, tak. Meni se je zdelo, da je pol recimo v srednji šoli nekje je bilo nekaj te prepotentnosti. Ne, tak, v meni se je začelo to malo razvijati, ko ti res vidiš, da ti gre, pa ne vem, takrat sem tudi bil enkrat državni prvak v logiki, pa ti pol to malo v glavo stopiš, ker to so itak una leta, ko so hormoni močni, pa vse, kar ima neki srednji šolc, kakršnokoli stvar ima, ko mali stopa, hoče pol to ful povdarjati. Tak, da takrat, takrat je mogoče meni tudi malo se glava zmešala, ampak recimo, jaz bom rekel, predvsem to se mi zdi, da mogoče, kar se meni ni zgodilo, pa kar je mogoče težava, ko se recimo lahko zgodi nekomu nadarjenemu, da pol dejansko samo še ta svet obstaja, ne, za nekoga. Recimo, da če je nekdo zdaj ful dobro
nadajen za glasbo, da potem v nekem trenutku samo še ta svet obstaja za njega, samo še uje in uje tega vaje ali pa ne vem, uje in uje neke matematike, vse povsod, nobenega socialnega življenja več in potem ja, si mislim, da lahko tudi padeš ven iz nekega tega sveta okoli sebe.